nov vikend, nov mit. Danes je z nami tudi Rok, sploh ne s svojim avtom, ampak glede na to, da je črn, v bistvu čist paše. Hyundai je opran, pripravljen. Se pa mislim, da nas čaka ena lepa pot od tja. Kam gremo, vsi povedal? A gremo po Testari? Gremo po Testari. Po Testari ceste šivamo v Izolo. Nightside crew organizira organiziran mit. To nam je všeč in gremo malo na morje pogledati, malo se podružiti z ostalimi kolegi avtomobilisti, pa pa nekaj dobrega pojesti. To, pogledati, tudi avto. To. Še prej bomo pa malo uživali po tej cesti, tako da... Ene dvakrat prestavo gor pa dol, dokaj. To. Zdaj, glede na to, da imam jaz bolj tako službo, da večino sobot delam, tole je v bistvu zadnja frej sobota za kar dolg časa, smo rekli, da bomo skoristili tudi ta dan za to, da gremo malo pogledati, pa se tudi malo zapelati do obale, zato ker enostavno, ker nimaš frej vikendov, tiste, ki so frej, še toliko bolj ceneš. Zdaj pa, tele so malo dolgočasni odseki, se vidimo na kakšni malo bolj vijugasti cesti. Prvi odsek je sigurno Postojna, Postojnske ride. Tukaj, če ni prometa, lahko res lepo uživaš. Mi imamo sicer en kombi pred sabo, še ta mala je zaspala, tako da bomo mogli malo bolj easy, ampak se veselim. Pa za Podnanos. Ena mojih najljubših cest je dol proti Podnanosu. Pa mi gremo zdaj seveda proti Primorski, se pravi naprej proti Razdrtem. So pa tudi kakšni taki lepi underpassi, da se lahko malo avskor posluša. Kar fajn. Moram pa priznati, da mi je in od spred in od zadi tale Audi, ki ga ima danes Rok, res všeč, zato ker je tudi eden najljubših avtov od moje žene in tudi sam priznam, da se ga ne bi branil. Sam vsem zdi, da pa nima toliko tega fokusiranega karakterja, ker tisti je lahko res tak perfect daily, benem pa tudi pač performance je neverjeten, pa še zvok tega 5-cilindra. Težko najdeti kaj boljšega. Sam še malinkost bi ga mogel odprti, tako da zdaj pa upam, da se spet malo odpre cesta, pa da bomo imeli malo več sreče s prometom, kot kar do zdaj, ker enostavno ne par dobrih odsekov smo prevozili, ampak za kakšnim kombijem in podobno in ni bilo toliko zabavno, ampak ok, zdaj upam, da se bo počas odprlo. Nujno se je treba pa zmer ostal tudi tlele ob Črnem Kalu, bolj se ga vidi. Tlele je ta parking lepo v senčki, tako da se ohladijo, če ne drugega. Pa kle se mi zmer ustavimo, kaj lih tako, se mi zdi pol urce, tri četrt urce se peleš, potem pa malo noge pretegneš in lih prideš kle, bom rekel, nad obalo, potem pa praktično še 15-20 minut pa se na morju. Pa si tam, moš ti kle ene zice? Ne, žal ne. Jaz sva tudi prešvica ne vrloče. Povej mi zdaj, kako se ti pa zdi tale Audi zdaj, glede na to, da spek je itak čist tvoj? Ja, spek je kar moj, ja. Black on black, vse. Drugač mi avto ful všeč. Všeč mi je zato, ker je avtomatik pa dosti odziven, pa se mi zdi, da ima lih prav kon. Malo sem ga hotel primerjati z Golf R-om, ker sta valjda zelo podobni v osnovi in si delita tudi kar nekaj delov, ampak najbolj glavnega dela si pa ne delita in to je pač teh 5 cilindrov. Ta motor pa tako lepo poje, da v bistvu bi ga sam zaradi motorja hotel imeti. Dobar je, malo je šundra. Drugač pa noter imaš itak ves udobje, zna se ful udoben pelat, zna se zelo športen pelat. Edin se mi pa zdi, da je recimo moj Focus RS na volanu še zmer zelo bolj oster, kar hočem reči, da
ful več feedbacka dobiš skozi volan, oziroma bolj veš, ko avto dela na podvozju po občutku volana. Tle imam sicer naštiman volan na športno, ampak mi še zmer ni dovolj ostar. No, ampak vse ostalo, loj pa tole, tole me luštan, loj, to pa ful pogre. To bi imel na svojem fokusu, loj, dvakrat pritisneš. Pa se prtlažnik odpre, a ni hudo. To, pač ko, ti, ta odobje... Dobar je. Ta odobje, recimo, ki ga trenutno nimam, avtomatik, pa kakšne take elektronske zadnje vrata, take stvari cenam precej bolj, kukar bi se človek mislil. Je pa res, tale notranjost je na nekem višjem nivoju, sploh tile zeleni detajli so res hudi. Pa... Volan oblečen v Alcantaro, to pa ne. Alcantarca, a ne? Jo. Res lep se poti. A tudi meni, res ful mi všeč interior, ko se počutiš tako kot enemu, mislim, ne fighter jetu, ampak tako, vse je tako dosti ostro, ja. Pa športno, no. Same take ostre linije, ja, pa ja. To ena na vrh druge. Res tudi dizajn. Te le pedalke, ki so aluminijaste. Ja, pedalke so še malo boljši feedback, kot kar na golfu, no, tako da je super, res. Ko se pa tebi zdi? A v redu? Noč tam pa tiskat. A už zamišljo ta zamanala? A zamenjamo Hyundai za tega. Ja! Ja! You heard it here first. Evo, zdaj smo prišli, Hyundai pa Audi sta tlele na robu pristala, zdaj pa se gremo malo sprehodati okrog, da vidimo, kaj vse so pripeljali danes na obalo. Vreme je perfektno, vzdušje je perfektno, pot do sem je bila perfektna, mislim, kaj sploh še hočeš za tak dan. Že takoj zraven najnih avto je tale R34 in že sam tale motoren del je res clean. Evo, pol imamo pa tole klasiko tukaj. Tole pa mislim, da je tudi eden lepših primerkov. No, pa tudi tale črna pa srebrna kombinacija. Mislim, da imprece imamo kar vsi radi. Pa ne vem, če se vidim, ampak takole na soncu ima res hud tak zlat flake noter v barvi. Vrhunsko. No, tole je pa zelo, zelo clean. Res dobro zgleda, tudi od zadej. Pa nikoli ne morem mimo modrega RS-a, tudi za tole se je vredno zmeri ustaviti. Pa še tole. No, tole je tudi kar ekstremno, ampak tudi za to se najde kakšna publika, ne? Evo, zdaj pa iz prejšnjega matsportovega mita na novega. Že je spet tukaj šotorom, tako da ga sploh ne moreš faliti. Evo, od Hot Hatchu imamo tudi ta novega Megana, tudi tole je zmeri lepo videti. Trofi se pozabil. Trofi, pardon. Je pa tudi sama lokacija meni res vrhunska, pač morje pa avtomobili, pa še takle sonček, top. Je pa, če gremo mimo tega BMW-ja, evo, še enega Hyundai smo najdel. Tale ima pa res tudi hude feltne, všič mi je tale kombinacija. No, tega lepotca so pa že na zadnjem mitu srečala s Primožem, res vrhunski primerek. Prišli smo do konca tega ovinka, pogledali smo si kar nekaj avto, zdaj komentarje zapišite, kjeri so se vam zdeli najbolj. Par so jih mogla sicer tudi spustiti z rokom, ker enostavno jih je bilo preveč, ampak res še enkrat, kot sem že prej rekel, perfekten dan, perfektna temperatura, vzdušje, avti. Mislim, da še več tega, da bomo imeli Petrov Hedy kam hodeče naprej, tako da se vidimo v naslednjem.